Ja, ker smo tako veliki, je pri nas javno naročilo vedno objavljeno na portalu javnih naročil, na portalu EU. Ocenjena vrednost za 2 leti je bila 2 milijona 500 tisoč. Odločili smo se, da bomo živila razdelili v 36 sklopov in v 14 sklopih od teh sklopov smo deloma izločili živila za lokalne ponudnike, to se pravi lokalna živila. Lokalnih dobaviteljev je v 14 sklopih, so to 4 kmetje in pa 4 zadruge oziroma podjetja, ker pač en lokalni dobavitelj tudi pokriva živila v več sklopih. Najtežje je bilo prav gotovo iskanje lokalnih dobaviteljev, ker je teh lokalnih dobaviteljev na tržišču ogromno. Glede na velikost našega doma je pa lokalnih dobaviteljev, ki bi zadostili našim potrebam, zelo malo. Zato, ker pričakujemo od lokalnih dobaviteljev, da bojo resni in da nam bojo dobavili količino, ki jo dejansko potrebujemo za oskrbo vseh naših stanovalcev, to je 809 stanovalcev plus 180 ljudi na razvozu za kosila in to je kar veliko obrokov na dan in vsi hočejo pa imeti enako hrano, ne, to je problem. In lokalni dobavitelji so pa navajeni na manjše količine, zato smo se dejansko že od leta 2013 povezovali z zadrugami, ne, tako s kmetijsko zadrugo Dobrina, kot z kmetijsko zadrugo tudi Rače. Zdaj razpis je do 31.12.2018, to je za 2 leti. Pričakujemo, da bodo tudi lokalni dobavitelji do takrat obstali, da ne bo se zgodilo tako pri večjih podjetjih, da gredo v stečaj. Potem imamo tudi mi težavo nadomestiti lokalnega dobavitelja, tako smo že imeli težave pri tem, da je dobavitelj v času izvajanja ene pogodbe prenehal z delovanjem. In tega se dejansko tudi najbolj bojimo. Ker potem je težko zagotoviti in najti enega drugega ustreznega lokalnega dobavitelja. Pričakujemo, da bo mogoče se zakonodaja tu na tem področju spremenila in da se bo ta procent lokalne pridelovalcev tudi zvišal, ker mi smo tako veliki, da nam 20% pomeni zelo malo in bi bili zelo veseli, če bi ta delež bil višji.